Gospodarska zbornica Slovenije je na seji upravnega odbora, ki je potekala v okviru 51. mednarodnega obrtnega sejma v Celju, izrazila zaskrbljenost nad nekaterimi rešitvami, ki jih ponuja koalicijska pogodba prihajajoče vlade. Njihovo skrb je potrdila tudi predstavljena makroekonomska analiza pogodbe, ki jo je gospodarstvenikom predstavil strokovnjak za mednarodno ekonomijo na Fakulteti za družbene vede, dr. Anže Burger. Skrbi nas to, kar je na drugi strani tisto, kar je negativno in kar lahko zelo vpliva in zmanjša gospodarsko rast, so pa že mnogo bolj dodelane ideje, se pravi, na negativni strani bolj kot na pozitivni. Med temi sigurno izstopa kar naenkrat bistveno zvišanje prispevčne stopne na plače, različne oblike dodatnih dajatev, dodatne obdavčitve davka, vkolikor je izplačeno in podobno. Skratka, so nekatere nove ideje, ki niso skladne z dosedanjim razvojem in ki bi Slovenijo spet naredile unikum v negativnem smislu v okolju, mednarodnem okolju, v katerem poslujemo. Glede zadnje tedne najbolj vročega vprašanja dviga davka na dobiček je Burger dejal, da se lahko večji del bremena prevali prav na nekvalificirane delavce, saj se njim delodajalci lahko najlažje odrečejo z avtomatizacijo proizvodnje, medtem ko se je veliko težje odreči inženirjem in strokovno usposobljenemu kadru. To, kar se nakazuje, je izredno problematično za državljane Slovenije, ne samo za gospodarstvo. Naloga Gospodarske zbornice Slovenije je povabiti predstavnike političnih strank k dialogu s podjetniki, še zlasti levico, ki je treba iz oči v oči povedati, kaj pomeni zaposliti delavca, koliko to stane, kaj pomeni izvažati in vstopiti na nov trg ter kako težko je to doseči. Zahtevali bomo, da ne ubijajo gospodarske rasti. Zagotovila tudi imamo, da bo to pozornost, ki jo bojo imeli. Hkrati pa ne vemo, kako bodo uspeli krutiti tudi kakšne koalicijske in nekoalicijske partnerice, ki sejo pravzaprav sovražni govor do gospodarstva. To je zelo nevarna točka, ko na vrhu gospodarskega vzpona se začne retorika, ki je uperjena proti tistim, ki so pravzaprav to ustvarili. Gospodarska zbornica je po besedah direktorice Sonje Šmuc že pripravila komunikacijsko-lobistično strategijo, s katero do konca leta načrtuje zelo tesne stike z vlado, državnim zborom in vsemi političnimi strankami.